Nežka Ivanetič je prejela nagrado za dolgoletno požrtvovalno delo na področju prostovoljstva ter pomemben prispevek k izboljšanju položaja starejših, invalidov in upokojencev. Nagrada mi zelo veliko pomeni. Zelo veliko mi pomeni, da sem bila opazna, tako da so še drugi spoznali, da je nekaj le koristnega za vse. Danici Rangu so nagrado podelili za pomembnejše trajne uspehe na vzgojno-izobraževalnem področju. Glavno poslanstvo učitelja je to, da zna delati z učenci, da se zna približati mladostniku, ki je poln nekih vihravih idej. Za dolgoletna prizadevanja in uspehe na področju ljubiteljske glasbene dejavnosti in prostovoljstva ter ohranjanja ljudske pesmi so nagrado podelili tudi Mariji Jerele. Več pojem, bolj me nosi po luft, nimam več bremze, mi verjamete. To slovensko pesem tako neizmerno ljubim, da vse bi dala za njo. Samo Kralj se je Trdinove nagrade razveselil za pomembne trajne uspehe na področju likovne umetnosti in izviren pristop k umetniški dokumentarni publicistiki. Padel sem v eno tako imenitno druščino, kot so Božidar Jakac, Marjan Kozina, Tone Pavček, vsi te so že v preteklosti dobili nagrado in še polno teh mojih kolegov. Grb mestne občine pa je za dolgoletna prizadevanja in uspehe na področju planinstva in prostovoljstva prejela Frančiška Volk. Zelo sem ponosna, da sem bila prepoznana, da so ljudje videli, oziroma predlagatelji, da le nekaj premikam v tem dolgem času v Novem mestu in sem zelo hvaležna in ponosna. Župan Gregor Macedoni je dejal, da bo občina nadaljevala z zastavljenim razvojnim ciklom. Jaz moram reči, da izzivov vsak dan vidim več. Verjamem pa, da če bomo znali sodelovati, da bomo lahko še veliko stvari tudi realizirali. Mladostno energijo je slavnostni prireditvi vdahnil novomeški mladinski pevski zbor, ki združuje 130 učencev in pevcev vseh novomeških osnovnih šol.